Lep pozdrav iz že pomladnega Štrasbura, kjer smo se na začetku plenarnega zasedanja spomnili žrtev lanskoletnega potresa, cunamija in jedrske nesreče na Japonskem. Spominu na žrtve terorizma je namenjen 11. marec, Evropski dan spomina. Na ta dan leta 2004 je bilo v terorističnem napadu v Madridu ubiti več kot 200 ljudi. In žal je veliko smrtnih žrtev tudi v Siriji, kjer predsednik Bašar al-Asad s krvavimi ukrepi zatira arabsko pomlad. Med manj prijetne teme sodi tudi nizozemska spletna stran, na kateri lahko uporabniki objavljajo svoje pritožbe glede priseljencev iz srednje in vzhodne Evrope, tudi Slovencev. Kaj takega je nedopustno in poslanci smo to ostro obsodili. Še posebej pa nas je pretresla vest iz Švice, kjer je v hudi prometni nesreči umrlo veliko število otrok. Sicer je parlament nemoteno opravljal svoje delo, odprl je na primer vprašanje dedovanja, ki je zaenkrat v evropskih državah zelo različno urejeno, predvsem glede tega, ali je treba na dediščino plačati davek ali ne. Včasih nastanejo razmere, ko se je težko odločiti, zakonodaja, katere države upoštevati. Postopke smo poenostavili tako, da bodo lahko zapustniki sami izbirali veljavno pravno okolje. V bodoče naj bi sprejeli tako imenovani evropski certifikat o dedovanju, ki naj bi jasneje opredelil pravice in položaj vseh udeležencev. Od časa do časa se Evropski parlament posveti tudi vprašanju enakosti med spoloma. Tudi na tem zasedanju je bilo ugotovljeno, da so še vedno ženske v slabšem položaju kot moški, saj zaslužijo manj se vključujejo v visoko politiko in premalo jih je v vodstvih podjetij oziroma na čelu uprav. O tem smo sprejeli 2 resoluciji, vabim vas, da si jih preberete. Evropska unija se mora še odločneje zavzemati za pravice otrok, ne le doma, ampak tudi izven Evropske unije. Resolucijo, ki smo jo tokrat sprejeli, se nanaša na otroke v tretjem svetu, ki delajo v proizvodnji kakava. Medtem ko se otroci v razvitem delu sveta ob pogledu na čokolado ali kakav z mlekom razveselijo, mnoge otroke pogled na kakav ne razveseli, saj so prisiljeni delati v težkih pogojih v tej dejavnosti, da lahko sploh preživijo. Sedaj mednarodni sporazum o kakavu vsebuje člen, ki poziva države k izboljšanju delovnih pogojev v sektorju kakava. Z sladkim je povezana tudi bolezen diabetes, ki dosega že epidemiološke razsežnosti, se prizadeva več kot 10% prebivalstva v Evropski uniji. V prvi vrsti se zaradi tega slabša kakovost življenja obolelih, hkrati pa njeno zdravljenje posledic vse bolj obremenjuje zdravstvene blagajne. Zato smo poslanci dali pobudo, da se nameni več pozornosti preventivi, raziskavam in zgodnjemu odkrivanju bolezni. Sicer so tudi na tokratnem zasedanju prevladovale politične in gospodarske teme. Razpravljali in odločali smo o napredku Makedonije ter Bosne in Hercegovine na njihovi poti v Evropsko unijo. V svojem nastopu na plenarnem zasedanju sem pozdravil glavno sporočilo resolucije, ki poziva svet, da z Makedonijo začne pogajanja. Nekateri sosedi imajo sicer zadržke od zgodovinskih, etničnih in tako naprej, kljub temu pa sem poudaril, da moramo v 21. stoletju ravnati drugače kot v preteklosti, iskati rešitve v smeri miru in stabilnosti v regiji. Vsi vemo, da je to na Balkanu še posebej pomembno. Napredek makedonske države je nesporen, to dokazujejo 3 zaporedne pozitivne priporočila Evropske komisije, upoštevanja vredna pa je tudi lanska odločitev sodišča v Hagu. Sedaj je na vrsti Evropska unija, da preseka ta gordijski vozel in Makedoniji omogoči začetek pristopnih pogajanj, ki čaka na to že od decembra 2005. Sicer je Makedonija zelo mednarodno pravni subjekt, ki že prevzema tudi pomembne mednarodne obveznosti. Začeli smo tudi razpravo o pripravi proračuna za leto 2013. Komisar Lewandowski, ki nas je obiskal na seji politične skupine, nam je razložil, da se lahko srečamo z nekaterimi težavami pri pripravi tega zadnjega letnega proračuna iz te finančne perspektive. Znano je, da so zastala nekatera izplačila konec lanskega leta v višini 10 milijard evrov. Evropski parlament je v tej fazi sprejel splošne smernice za pripravo proračuna Evropske unije za leto 2013, ki mora biti usmerjen v spodbujanje tudi zaposlovanja mladih in podporo malih gospodarskih subjektov. Veliko mojih aktivnosti pa poteka tudi izven plenarne dvorane. Razveselil sem se obiska skupine študentk in študentov Mariborske univerze,
ki sem jim predstavil delo evropskih inštitucij, pa tudi svoje delo. Ponovno smo se precej družili z Garrijem Kasparovom, ki je v Evropskem parlamentu predstavil uspešen zaključek njegove akcije Šah v šole, sicer pa je bil na obisku pri nas v dveh vlogah, tudi kot izpostavljen akter ruske opozicije. Udeležil se je tudi seje poslanske skupine Evropske ljudske stranke. Naj še poudarim, da sem se v tem tednu na delovnem kosilu srečal tudi z komisarko Androlo Vasilju. Izmenjala sva stališča o pripravi novih programov na področju kulture, izobraževanja, mladine in športa. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav!